Dobar dan, lepo pozdravljeni. Špela sem danes z vami, skalar, prano in prano terapeut, ter seveda vsi, čisto vsi ustvarjalci današnje oddaje, tako terapeuti, svetovalci, vedeževalci, kakor tudi režija, z menoj takole v studiu in vsi skupaj se bomo potrudili, da naredimo današnjo oddajo zares po vaši meri in da od nje odnesete čim več. Telefonska številka za klic v studio, torej klic k meni, da mi zastavite svoje vprašanja, je 09 0 6 3 6 3, torej vabljeni, vas povabim, da me pokličete in me vprašate, kaj se dogaja po vaših čakrah, vaših energijah, v kakšnem stanju je vaša aura, skratka, vsa vprašanja, tisti, ki veste, s čim se ukvarjam in kaj delam, seveda vabljeni. Tisti, ki pa ne, pa naj vam povem, da sem terapeut. Mogoče imam malce bolj izostrene čute, bi lahko temu rekel, človek za določene energije, za določene stvari, ki jih morda vsi ne zaznamo. Tako da vam tudi lahko odgovorim na kakšno vprašanje, če jih imate, pa vas zanima, ne, kaj se dogaja, mogoče v določeni situaciji, mogoče tudi to, zares, kaj se dogaja, če se slabo počutite, kje je tista blokada, energijska blokada, kje stvari ne tečejo tako, kot bi morale, a ne? Ker seveda, kadar se pojavijo blokade, je moten pretok energije, pretok življenjske energije in to vpliva tudi na počutje. Bolečina, hrbtenice, glavoboli, noge, kolena, trebuh, glavoboli, skratka, vse, kar vas nekako teži, obremenjuje, se seveda lahko obrnete name, da pogledamo energijsko sliko, pogledamo, kje so tiste blokade, ki to tudi povzročajo oziroma vplivajo na slabše počutje. Pa tudi tisti, ki želite spremembe v svojem življenju, morda na področju odnosov, ljubezni, partnerstva, morda financ, obilja, če imate v načrtu kakršnokoli uresničitev želje, idejo, za katerokoli področje vašega življenja, prav tako, da pogledamo, kje je tisto, kar vas drži nazaj, oziroma kaj stvar blokira, naredimo terapijo, kako jaz to naredim. V tem trenutku, ne, zdaj že nekaj časa, kombiniram tako pransko tehniko, kakor tudi skalar pransko. To pomeni, da enostavno na roke odstranim blokado, ki je prisotna. Stvari se odvijajo in dogajajo nadaljavo in tukaj za energije, veste, ni omejitev. Ni omejitev ne preko prostora, ne preko časa in zadeve grejo. Lahko naredimo terapevti, energijsko terapijo tudi nekomu, ki je zares oddaljen na drugem koncu sveta. Tako da to tudi sami potem lahko občutite. Določeni ljudje imajo bolj izrazita občutenja kot drugi. Neč zato, ponavadi se pojavijo kakšna toplota, mogoče mravljinci, a ne, tudi to je zelo pogosto, koliko mi ljudje govorijo, ampak to sploh ni bistveno. Tudi, če ne občutite neke fizične, a ne, reakcije v tistem trenutku, ponavadi zadeva potem pride. Ali naslednji dan je spremenjeno počutje, včasih pa enostavno je potrebno tudi malce več terapij. Vsaj tri, a ne, odvisno od človeka, ker seveda vse te blokade, ki so prisotne, in o katerih govorim, so ponavadi blokade, ki so vsaj v večini, a ne, stvari, v večini primerov prisotne že več let. Od otroštva, razno raznih odnosov, situacij. Veste, mi ljudje nismo le fizična bitja, ne, nimamo le fizičnih teles, ampak nas oblikuje tako misli, tako čustva. Vse situacije, ki so se nam nekako zgodile, a ne, so se vtisnile v nas in pustile določen pečat. In včasih smo ali preko vzgoje, kakorkoli, a ne, prejeli nek pečat, neko blokado, ki pa nas omejuje pri tem, da bi dosegli, kar si želimo, da bi našli srečo, da bi našli mir, da se bi povezali svojo dušo in tako naprej. In to je tisto, kar mnogi potem skozi življenje predelujemo, zato, da bi zares prišli do tistega čistega jedra, do tega, kar v resnici smo. In naša duša vsekakor se je prišla na svet tudi učiti določenih stvari, predelati, ne, nekako vstopiti v stik s tem, kar smo. In zato je dobro, da smo povezani s sabo, s seboj, svojo dušo, svojo zavestjo, višjim jazom in nekako ozaveščamo vse tiste blokade, ki so bile nekako tekom življenja, ne, prisotne ali pa mogoče še celo odprej. Ogromno je tudi težav, ki se prenašajo takole od življenja do življenja in to pa so seveda tudi karmične blokade. Zato vsi tisti, ki želite pregled svojega energijskega stanja po čakrah,
zavrtite telefonsko številko 090-6363. Dober dan, lepo pozdravljeni. Dober dan, je tam Špela? Ja, Špela, sem z vami. Kar izvolite. Tukaj Karin. Tukaj Karin. Pozdravljam, kako ste? Jaz sem zaradi, ja, seveda. Hujšanja. Veste, kako je? Že dva meseca skoraj hujšam in nisem zgubila več kot 2 kilograma. Tako da zgubljam voljo, dan sem nadila prekršek, sem se najedla rozin, je zapasal sladko. A rozin, ok. Rozine še niso tak problem. A bi bilo hujšče, bi ja, lahko še kaj drugega. Se ne najedam več kompulzivno, tako kot sem se, ne. Ampak tako gre zelo počas, gre zelo počas, tako gre počas. Tako se moram boriti, telovaditi, pa vse marja. A mi lahko počistite auro, pa čakre, pa če me podprete? A vas lahko prek televizije gledam, Špela? Seveda, lahko. Lahko me spremljate preko televizije? Špela. Ja, enako. Vam bom jaz povedala vse, kako je, prav? Preko televizije. Aura je umazana, drugače pa takole, ne obupat. Ne obupat, ker premik pa vendarle je. A veste, drugače bi bilo, če ne bi bilo premika, in to so spremembe, ki nekako morajo biti trajne. Ne hipne, grejo počasi naprej, ampak pomembno je, da so trajne in da se vi dobro počutite in da ste prijazna do svojega telesa. Bodite prijazni do svojega telesa, dejte mu vse, kar potrebuje, vse, kar je nekako zdravo, a ne, za vas, da se boste dobro počutila, ker počutje je pomembno. Ne to, kako vi izgledate, kaj si mislijo drugi o vas, to sploh ni, a veste, bistveno. Bistveno je to, da ste vi v redu, da se dobro počutite, da je vaše fizično telo dobil vse, kar potrebuje, da seveda na ta način potem tudi ohranite počutje dobro in to je tisto, kar je pa bistveno. Če pa zraven shujšate, pa tudi super, a ne, zato, da se pa mogoče tudi boljš počutite, pa da je tudi nek dosežek. Ampak že to, da se vi ne prenajedate, veste, že to je ogromno. Veste, koliko malo ljudi lahko dela na ta način? Zelo malo. Tisti seveda, ki imajo s tem težave. Ne. Je to neka taka večja zadeva, preko katere je treba iti in dajte si čas. 2 meseca, a veste, gospa Karin, sej to je, takole na hitri pogled, je to, a ne, se vleče, ampak 2 meseca proti, če pogledamo 10 letom ali pa 15 letom, gledajte, če vam bo šlo takole naprej, 1 leto, a ne, boste pa zgubila 6 kil, kar pa ni malo, a veste, to je veliko in v bistvu, ko se na hitro zgublja, je to tudi šok za telo. Morate se imeti rada, to je važno. Tako da, auro sem vam počistila, korensko čakro imate ogromno, zelo, zelo veliko in tukaj smo naredili ogromen prestop. Super, tukaj nimam nič da reči, tudi spolna čakra je v redu, aha, popkovna je tista, ki je malo manjša. Vidi se, da vam malo zmanjkuje moči, da ni več tiste volje, tako da bova tole naredili. Ste pa prizemljena, ste trdne, se spolne, ko smo začeli, tudi ni bila korenska najboljša. A veste, tako da, počasi, vzroki, razlogi se, kako bi rekla, se spreminjajo, a ne, za nastalo situacijo. Tako da je treba začeti nekje od zadaj naprej. Ne takoj efekt, ampak da se tisto, veste, vzrok za to, da je taka situacija nastala, tam je treba stvari izboljšati. Tako da, kar zaupajte vase, prav? Jaz sem mu pa naredila zelo popkovno čakro. Da boste lažje začutila moč, boste bolj močna. Pa naj vas ne bo strah. Nič naj vas ne bo strah. In ni se treba, se tukaj se zdaj vidi, kot da je nek strah prisoten in da si v bistvu, kot da bi si delala plašč. Zato bova pa napolnila zdaj tole vašo notranjo moč, da boste močna, da boste se v bistvu lahko takole postavila in zaupala vase in v svojo moč. Super. Zdaj popkovna čakra že veliko, veliko boljša. Aha, na solarnem pleksusu, ja.
samozavest. Zelo močno vpliva to stanje tudi na vašo samozavest, na to, kako se vi sama v bistvu počutite. Tako da razumem, čist razumem situacijo, ampak vam povem, da ste že nekaj naredila in pejte tako naprej. Pomembno je res, da jeste zdravo. Da jeste tako, kot je treba, kar je najboljše za vaše telo in brez stradanja. Stradati pa ne. In tudi za želodec ni to v redu. Ker zdaj je kar velika blokada tudi na solarnem pleksusu, zato vam to pravim. Ok, srčno je tudi v redu. Imate zelo fajn čakre. Zelo lepe. Tako da kar pogumno naprej. Še kronsko narediva. Takole. Korenska odlična, kronska tudi. Tako da dejte zaupati vas, prosim vas, pa pejte naprej, zato ker ste na dobri poti. Jaz vas tako vidim in vam lahko tudi to rečem, to povem, ampak seveda odločitve pa so vaše, ampak kar pogumno. Lep večer vam želim, pa srečno, nasvidenje. Tako, ja, ostala sem pri tem, da so z nami vsi naši terapevti, svetovalci, ki so vam na voljo prav zato, da vam danes tudi pomagajo. Če želite pogovor takole z menoj, 090-6363, telefonska linija, številka, preko katere se lahko z menoj pogovorite in mi zastavite svoje vprašanja. Če potrebujete čiščenje čakr, podporo, kakorkoli, sem vam danes 2 uri na voljo. Drugače pa, če želite nekoliko bolj, kako bi rekla, pogovor iz ozadja, ne takole javno, ne preko televizije, pa seveda se lahko obrnete na naše svetovalce, terapevte. Sem zelo vesela, da je z nami Pika v tem trenutku, ker Pika, kot veste, tisti, ki spremljate oddaje, Pika dela vse, kar delam jaz. Tako da jaz z njo vedno zelo, zelo rada ponudim za vse, ki želite terapijo, zato ker Pika dela pransko tehniko, na pranski način, torej na roke vam počisti, prime blokado in jo očisti, energijsko seveda, in tako sprosti tiste pretoke, kjer pač se ta blokada tudi nahaja. Poleg tega yin-yang terapevtka in za slabo počutje, če se počutite slabo, se lahko obrnete v tem trenutku na Piko. Telefonska številka pa je 090-3000. Tako da odlična svetovalka. Ne moram nič slabega reči, tako da vam jo z veseljem vedno ponudim. Drugače pa imamo v tem trenutku prosto tudi Naco. Če želite morda nekoliko več upogleda tudi v neko astrološko, a veste, sliko, da vam poda, kaj se vam dogaja na področju horoskopa, kaj vam nekako usoda namenja, kaj lahko pričakujete v prihodnih letih, v prihodnih mesecih, kakšno življenje se vam obeta oziroma kaj se vam ponuja, potem pa seveda so vaše odločitve, kaj sprejmete, kako, na kakšen način izkoristite stvari, ki so možnosti, ki so se vam ponudile. Tako da Naca tudi, bom rekla, fajn, zelo fajn, drugače pa tako, jaz vam lahko povem osebno, oseben občutek, do nje. Jaz seveda, ko vam opišem svetovalce, terapevte, imam tudi samo v ozadju neke občutenja, zakaj je kdo dober. In takole vam lahko povem, kot energijski terapevt, Naca je odlična za tiste ljudi, ki se zares počutite bolj na tleh. A veste, da ste v neki težki situaciji, da pa morda ne veste čistočno, kako naprej, kaj se tukaj dogaja, zakaj pravzaprav prihaja tudi do nekih težjih situacij življenjskih, da morda obilje želite več, želite več denarja, ne morete se prebiti čez, dejte sam na hitro poklicati, ni treba tukaj pogovora vleči 20 minut, 15 minut, zato ker Naca ima neko tako moč v ozadju, da človeka, kot bi ga, če vam lahko povem energijsko sliko, kot da človeka prime, ga dvigne in ga postavi. Tako jaz njo dojemam.
In zares, če ste nekako že ne veste čisto točno, kaj lahko sploh še naredite, da tudi v ljubezni ne grejo stvari, v odnosih, da se krušijo in vam že malo primankuje energije, primankuje moči, potem se lahko obrnete na Naco. Prav tako je lahko pokličete 09-03-00, to je zasebni pogovor. Najprej se vam oglasijo naši v klicnem centru. Operaterji, mladi, prijazni, imajo dovolj časa, vam bojo vse razložili in potem vas prevežajo z izbranim terapeutom oziroma svetovalcem. V tem primeru zdaj sem jaz opisala Piko in pa Naco. Obe sta prosti in na obe se lahko obrnete v tem trenutku. Tako da boste zelo hitro šli, če se v postopek nič zapletenega ni, sam pokličete 09-03-00, se vam oglasijo operaterji, rečete Naco hočem ali pa rečete Piko, želim, pa vas bodo potem takoj tudi prevezali in tukaj se pogovarjate, kolikor pač sami želite, kolikor sami potrebujete, a so to odgovori da, ne, ali je to minutka, dve, se, a veste, ni treba zdaj raztegnati pogovora, če mogoče tega ne želite, če pa potrebujete to, pa imate tudi to možnost na voljo. Ne? Medtem, ko telefonska številka 01-589-6610, pa velja, da na tej telefonski številki naredite ugodnejši, cenejši zakup minut. Kar pomeni, da kupite 15 minut, 20 minut, lahko tudi 10, lahko pol ure, lahko eno uro, če želite, a veste, tukaj tudi niste vezani. In potem enostavno porabite te minute takrat, ko potrebujete, takrat, ko želite. Ja? Okay. Upam, da sem zdaj razložila vse jasno, da boste vedeli, če potrebujete pomoč, če potrebujete pogovor oziroma terapijo energijsko, da se vam prečistijo tiste blokade, ki vplivajo tako na vaše počutje, na vaše življenje ali pa kakorkoli drugače. Ne? Tudi za svoje partnerje lahko pokličete, če ste seveda poročeni z njimi ali pa če živite z njimi ali pa za svoje otroke ali pa tudi za starše. Dobar dan. Dobar dan, želim tukaj pa ribi, a bi lahko dobila gospod, a mi bi lahko prečistili čakre, auro pogledati, me se zdi, da je že do, na zadnje ste meste mi gosti rekli, da so čist prozorne, ne vem, a je kaj bolj štelne, to je bilo septembra, ko ste lih dobro začeli. Aha, kaj sem rekla, da so kosti prozorne? Ja, ste rekli, da imam tako gumi na sve. Ok, razumem. Ja, energijsko mišljeno. Ja. Ne fizične kosti, ok. Ne, samo to. Ok, najprej vam bo auro prečisla. A ste kake vaje delala mogoče za korensko čakro? Delam to zjutraj. Že zaradi prebave, tiste pol počepe delam. Pa pomaga vam? Ja, se mi zdi, da sem bolj stabilna, manj vrtoglavce je, pa samo še zmeri se naprej držim, ne morem se, mislim, ko me kosti hrbtenico mi vleče skupaj, kosti so slabe in imam en tak pas, da me nazaj, pa stojim tako, da se malo prezemljim, no, pa na njih vsem veliko. Kole, korenska čakra ni preva slaba. Je kar v zelo fajn stanju. Ni največja, ni tako, kot da bi rekla zdaj super odlično, a ne? Ampak je tam nekih 65-70%, če govoriva zdaj, da je 100% največja, kar je super. Kar je veliko, a ne? Za nekoga, ki ima s tem tudi težave. Tako da tole dejte še naprej delati. Ker vam gre odlično. Vam gre v redu in se, kot ste sama rekla, se pa tudi potem rezultat pozna na počutju. Veste kaj, kar pejte zdajle, bo vam midve vas fajn zakorenile, fajn prizemljile tudi, da bo podpora na tem področju. Tako da dejte zdajle kar z mislimi iti dol v noge. Ja. Pa kar potegnete fajn korenine not v zemljo. Kar na vse strani, dol, lepo, desno, vse naokrog. Ja, se kar ovijam se okrog korenin. Ja. Kaj se vam pokaže? En hrast je moj. En hrast se mi pokaže, meri stojim pri njemu. Super. Da je tam vaš, ne? Tako. Vaše drevo, ja.
Odlično. Ja. Moram biti trdna kot hrast. Lepo, da ste našla. Da ste našla svoje drevo. A veste, se vsaka rastlina, vsaka, čisto vse, vsako živo bitje, ima neke svoje, kako bi rekla, pomočnike, bitja, angele, deve, vile, v bistvu bi lahko to človek rekel, no takole, a ne, vile so mogoče nam bolj domače. Bitja, ki pač veljajo, a ne, v tem svetu. Tako da, super, in se lepo povežete tudi s tem svojim hrastom. Ja, imam pa še njive, pa to, kar delam na zemlji, tako da, se vsem rastlinam malo pogovarjam in zdravim. Fajn, super. Super, ker vam to tudi odpira vašo srčno čakro. Sprejemanje, povezovanje, veste, tako širi se vaš prostor srca na ta način. Ne samo korenine, ampak tudi takole čez, da začutite tako širino, svobodo, povezavo. In to je tisto, kar je zelo pomembno in zelo fajn. In več ljudi bi se mogli takole ukvarjati z rastlinami. Pa ni nujno, da je okopavati, ampak samo biti pozorni, že to je veliko. Dajte mi vedeti, kako vam je zdaj mnoge. Kakšni so občutki? Zelo take, malo mravlincov je, ampak so mi zdi, ko bi bile mičkem bolj težke, ampak to bi ni vredno. Kako? Da ni v redu? Vred. To zmeri, kot ste mi delali, je bilo prvič tako, pa se pa to umir, meni zmeri za po tistem, ko se umirim, ko neham in se mi posprosti in ko sem mirna, počivam, sama sem z mislimi in mi to se pomaga. Ja. Vse je tako. Tudi potem so energije še v bistvu aktivne. In nekaj časa še traja, da se vse tako postavi na svoje mesto, tako kot mora biti. Lahko, da je med terapijo zres malo bolj ali intenzivno ali malo drugače. Potem pa je tudi se, kako rekla, stabilizira in je tisto trajno potem. Oziroma odvisno od tega, kot človek tudi dela. Že čutim, da gre gor po meni v nogah. Odlično. Na toplota pa me... Ja, super. Najlepša hvala. Prosim, lepo se imajte, dajte tudi veliko tekočine spiti, pa kar tako naprej. Srečno tudi vam želim. Tako, vsi, ki pa morda želite poslati raje SMS, to pa je še tista tretja možnost, ki vam jo danes v oddaju tudi ponujemo. SMS na 6116 in veste kaj, danes nimamo nobene ključne besede, kar pomeni, da lahko pošljete vse. Vprašanje, kaj bo v prihodnosti, če vas zanima, ali ste mu všeč, ali vam je ona všeč, oziroma ste njej všeč, ali boste dobili karkoli si pač želite, kako bo s financami, želite terapijo, želite čiščenje čakr, želite numerološki vpogled, sinestrijo, a ne, tudi na numerološki način, kako se ujemata s partnerjem, skratka vse. Ključne besede se nahajajo tudi na ekranu. Če želite, lahko pošljate tudi katero izmed teh. Tudi za angelsko sporočilo delajo naši terapevti. Tudi jaz sem bila del tega tima in vem, kako stvari tečejo, kako stvari potekajo in na kakšen način delujejo. Tako da vabljeni v našo družbo, dva prejeta, prva dva sta brezplačna in tisto, kar vas res teži, danes vam dajemo ogromno odprta vrata na stežaj. Vse, kar želite, lahko pošljate, napišete, vprašate in tudi seveda napišete za terapijo. Prva dva odgovora sta brezplačna, torej za ston in vam zato ni treba nič odšteti, potem pa poželi, če želite, nadaljujete, če pač ne, tako da to so pa vaše odločitve. Skratka, vabljeni v našo družbo, vse ključne besede in vse vprašanja danes sprejemamo. Z nami so tako terapevti, tako vedeževalci in tudi, če vas zanimajo, bomo malo odprli zares vse možnosti in vsa poglavja. Tako da vabljeni v našo družbo. Zdaj si lahko natipkate vprašanja, če želite, v sporočilca in pošljete na 6116, da dobite dva odgovora brezplačna. Mi pa si med tem kar poglejmo en kratek insert. Vaša prihodnost. Prišel je čas, da vzamete usodo v svoje roke. Astrologija, numerologija, vedeževanje. Ne veste, kako bi se odločili, katero pot bi izbrali.
boste uspešni? Ljubezen, denar, kariera, sreča. Skupaj ustvarjamo vašo prihodnost. 6116. Odgovori na vsa vaša vprašanja. Pošljite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Takole ste si lahko ogledali, na kakšen način poslati SMS sporočilo oziroma vaše vprašanje. Naši svetovalci terapevti so pripravljeni v času oddaje, tudi na vaše vprašanje v večjem številu. Vprašanje veliko, tako da pohitite, če želite v tistem trenutku še prejeti tudi svoje odgovore. Dva odgovora namreč prejmete brezplačno, če čutite in če želite. Če vas ne vleče, vam ni treba poslati, to vam čisto povem. Če pa čutite in če želite nekaj sprememb v svojem življenju, pa vendarle narediti ali pa vprašati, kako bo z ljubeznijo, kako bo z denarjem, kako bo s hišo, kako bo z avtom, kako bo z otroci, kako bo s partnerjem, mnogo vprašanje. Tudi, če ne veste, kako se odločiti, ste pred neko odločitvijo, katerega izbrati, mogoče osebo, dve osebi, ki sta prisotni v vašem življenju, pa ne veste čisto točno, kaj je bolje za vas, za prihodnost, pa ne želite tvegati. Dajte se obrniti na naše vedeževalce, napišite, kaj vas zanima, napišite, koga med njima, med Markotom pa med Juretom naj izberem. Čist primer. Bojo pogledali potem po kartah, lahko pogledajo tudi z nihalom in to naj vam služi morda kot, to ne pomeni, da morate res tisto osebo izbrati, ampak naj vam to služi kot nek večji upogled strani nekoga, ki pa ima določen uvid. Potem pa so odločitve seveda vaše, kakor želite in tole se vam splača zato, ker boste prejeli prva dva odgovora brezplačna, torej le med oddajo. Po oddaji je zadeva v celoti plačljiva, tukaj pa dobite prva dva, pa če ne želite potem prejemati SMS-o, pa tudi napište to. Tako da boste vedeli, kako stvari potekajo, jaz nimam vpogleda v to, kako vzadej stvari teče na ta način, kakšna so vaše vprašanja, kakšni so odgovori in tako naprej, tako da to ne vem, vem pa, da stvar deluje, da stvar teče. Tudi jaz sem bila v začetkih del tega tima in tudi tam sem začela odkrivati določene stvari, določene energije in potem z leti nadgrajevati, mogoče se obračati še vseeno okrog, pridobivati tudi nove izkušnje in te so me pripeljale do tega trenutka. Dobar večer. Dobar večer, gospa Špela. Majda tukaj. Pozdravljeni, Majda, kako ste? Ja, jaz bi rada. Ja, jaz se kako, ne vem, zelo me križ boli. A res? Verjetno sem se fajn prehladila, imamo res take močne bolečine, če me malo pregledate pa pomagate. Pa veste, kako je tudi videti takole na prvi pogled? Tako da v zadnji nosite tudi na hrbtu neko stvar, neko breme. Eno breme, a so vam drugi mogoče naložili, ali ste ga sprejela, eno breme je na vas, ampak je tako, kot da ste sama v tem, da ga pa morate nesti. Tako se vidi, da ste kar to sprejeli in da greste naprej, tako zelo z glavo navzdol, ampak nosite to. Bo vam naredila terapijo. Dajte zelo kar se lepo v svoje srce, čim bojo tako se umiriti, sprostiti. Ker bojte nežna do sebe. Kako ste? Počivate? Ja. Ja. Kaj so se stvari čisto lepo dol umirile? Kako pa je hrbet stela? Ja, še boli, ne? Pa tudi verjetno na hor. Zdaj je
Uh-huh. Na zemlju se znojno naredim, dosti pa ne morem, vam povem po pravici. Uh-huh. Ja, ja. Kaj pa ramena? Pa zelo rada bi. Prosim? Kako pa so ramena? Ja, tako no srednje. Okay. Ker se vidi, da imate čez ramena tudi skole pas. Dva pas, tako je videti, no, energijsko. Kada imate v bistvu nek hakelček, hakle v bistvu, ja, tako, čez. Pa veste, da tako čutim tudi, čutite ja. To, ne? Mm. Ja. Mm. In je tako, kot da se vam tole not zažira, takole v vas. In nazaj vleče, ne? Mm. Pa vzadi pa spodaj na križ pritiska. Kako je pa zdaj? Ja, umirjeno sem, pa na jug ne malo gre. Sem vam naredila. Tako da mislim, da bi moglo biti tole boljše. No? Da bi moglo biti boljše, je bilo pa tako, veste, kot da v taki obliki spirale, tako kot polžja hišica, veste, je bila tale, lahko da bi bil res to en tak velik elementar. Tako da, dejte si zdaj vzeti kar malo več časa zase, malo počite. Tole breme ste nekako sprejela, a ne? Ker stvari ne pridajo, če niso nekako, kako pa rekla, povabljene. A ne? Tudi mogoče podzavestno. Tako da, bodite zdaj tako čim bolj sproščeno, čim bolj mirno, dejte se pocrkljati, vzeti si, dejte čas zase, veliko pit, pa tako da, da se to še nekako regenerira, a ne, počasi, da gre skupaj nazaj. Pa to sem počutila, leta, pa sem počutila, pa ne sem več nekaj tu. Ja, ja, nasej. Ja. Tako da tole sva naredili, pa pokličite me, pa bova pogledali, kako bo naprej, oziroma, če slučajno bo kar koli še, a ne, se pa slišva. Bom, ja. Najlepša vam hvala. Prosim, lep večer vam želim. Lahko noč, srečna. Tako, ja, ne pozabite, vsi, ki imate podobne težave, tudi s počutjem, lahko, da se zares vzrok skriva tudi v kakšni energijski blokadi, a ne, ali elementari, strahovi, miselni vzorci. Veste, se včasih se zgodi tudi glavoboli postanejo prisotni, a ne, ko človek preveč se vrti v nekem svojem svetu, v nekih svojih razmišljanjih, v nekih svojih morda celo iluzijah. In včasih, ja, je pa prav ena taka zadeva prisotna, ki se jo pa lahko povsem enostavno tudi odpravi strani terapevta. Tako da preizkusite naše terapevte, telefonska številka 090 3000, to je telefonska številka za direktni pogovor z našimi terapevti in svetovalci, ali pa 015896610. Tako da vabim v našo družbo, če čutite, če želite in če vas nekaj vleče tukaj, da pa naredite en korak naprej. Zakaj bi živeli v neki nesreči, v nekih težavah, a ne, ko pa stvari lahko postanejo lepše in boljše. Tako da, ja, drugače pa ogromno lahko naredimo tudi sami. To tisti, ki spremljate, da veste, da jaz rada predam tudi določene nasvete, določene vaje za to, da lahko tudi takrat, ko nas ne spremljate, poskrbite nekako za to, da ostane vaše počutje takšno, kot je treba, oziroma vaše čakre, energijski centri, pretočni. Veste, vse to se zelo, zelo, zelo močno sovpada. To je tako, lahko bi človek res vzporednice tudi s psihologijo, ne, psihičnim počutjem, vse, kar se dogaja nekje v naši podzavesti in vpliva na dejansko stanje, ne, tudi to je blokada, veste, vse skupaj je povezano. Samo da nekateri to zaznavamo na en način, drugi morda na drugačen, pa vendar je vsem skupno enako. Vse je celota. Dobar večer. Dobar večer. Tukaj Ovnica. Jaz bi prosila, če bi mi malo čakre pogledale.
Aha, ok. A kaj posebnega, kar vas mogoče skrbi, obremenil? Danes me je glava bolela, trenutno me ne. Ok. Ja. Aha. Pa malo srčno čaka, ja. Če ve kaj je bilo narobe, kaj je bil visok pritisk tudi. Bom pogledala, takoj prijem do srčne. Ja, aha. Okay. Veste, kaj se vam je zgodilo? Vidi se, ne samo srčna, ampak malo niže vas je malo zagrablo. Tam pod srčno čakro. A ste imeli kako zbadanje mogoče? Ja. Ja. A vam gre kdo zelo, zelo na živce oziroma nočete biti v družbi? Ja. Ok. Jaz čisto iskreno vprašam, kako se... Ja. Vidi se namreč nekdo, no, ko pa vam je tako malo, bi pa kar nek en korak nazaj mogoče naredila. No. Aha, srčno ste malo zaprla. Premajhna je. Kako je občutek srce, srčna čakra? Ja, se malo občute, ja. Aha, se odpira, ne? Ja. Drugač pa tudi pri vas. Aha, ažna. Ostalo ni problematično. So zelo lepe energije, tudi precej čiste in se vidi, da nekako tudi delate na tem, da ste aktivna in je super. Ja. Tako da tudi vi dejte samo tako naprej, tudi pri vas se vidi rezultat, ki pa ni prišel čez noč. Tako da je super. Ja. Zdaj vam je tudi malo čez ažno, se vam je nekaj pokrilo, oziroma je tako, kot da se ne vidi čist jasna pot naprej. Ali pa se mogoče tudi sama, mogoče ne želite čist z neko stvarjo, ali sprijazniti, ali soočiti. Vse tako malo si neka zavesa se dogaja, no, takole čez. Čez oči. Na ažne, ja. Se boste videli, se bo prišla stvar veliko bolj jasno na površje zdaj, da se boste lažje s tem nekako soočile, ne? Ja. Čelna ni problem, tudi kronska, ne? Ne. Ažna, srčna, vranična, pa mečka na spolni. To je bilo tisto, kar je bilo treba narediti. Ja. In tukaj so bile tudi mal večje težave, ne? Vse ostalo je pa v redu. Ja. Tako da, to je pa super. Takole, lepo se imejte. Lep večer vam želim. Ja, hvala lepa. Prosim. Enako. Lahko. Na svidenje, lahko noč, srečno. Tako, za vas imam jaz nekaj zelo lepega, naj vam to že takoj povem. Se vem, da so vse stvari lepe, ko jih imam, vsaj meni, ampak tole je res tako malo posebno zadevano. In sicer gre za verižica, takole izgleda, precej bogato. Drugače pa tole narejena iz aventurina. Kaj to pomeni? Aventurin je kristal predvsem za delovanje srčne čakre. Deluje na tem področju, zato je zelo fajn za vse, ki imate težave. Pljuča, srce, sprejemanje, ljubezen, odnosi, občutek ljubljenosti, zapostavljenost. Skratka, ti občutki, ki so prisotni, je zelo fajn, predvsem za tiste ženske, ki morda se počutite ali mogoče zapoščene ali pa malo porinjene na stran, oziroma ne čutite tiste ljubezni ali pa je ne morete sprejeti. Tako da aventurin zares pomaga zaceliti srčne rane. Če ste imeli slabo izkušnjo, če ste bili ranjeni, pa nekako ne morete pozabiti tiste stvari, tistega spomina, ne, da se vedno znova dogaja ali pa da se stvari vedno znova ponavljajo. Vedno ene in iste težave v partnerskem odnosu ali v odnosu s katerokoli ljubljeno osebo, naj bo to kdorkoli od staršev, družina, bratje, sestre, tudi partner, mož, žena, otroci. A veste,
Kadar je na področju ljubezni težava, je tole odlična zadeva. Priznanj je kot veliki zdravitelj srca, srčnih težav, tako na fizičnem, čustvenem, kakor tudi na mentalnem nivoju. Tako da ena zadeva, ki je zelo tako, zelo mehka, ampak zelo aktivna. In takole si lahko pogledate. Tudi sami, a ne, sicer morda slika pa vendarle ne pove vsega, tako da tudi jaz jo imam zdajle pri sebi. Je pa to tudi kamen blaginje, ne vem, tudi to povem, krepi vodstvene sposobnosti, daje podporo, da smo bolj odločni in bolj vztrajni. Spodbuja sočutje in empatijo in zelo umirja najstnike. Če imate hčerko, ki pa mogoče ni ravno mirna oziroma ima težave na čustvenem področju sama sabo z ljubeznijo do sebe, je lahko Aventurin odlično darilo za njo. Če čutite in če želite, seveda, jaz se vedno vam takole povem, ne, če čutite, da je pa to nekaj, kar bi imeli, imate v tem trenutku tudi možnost. Naročila sprejemamo na 01-589-6636. Telefonska številka, kjer vam bodo naši operaterji zadolženi prav za to področje, a ne? Povedali čisto vse, na kakšen način potem tole plačate, lahko tudi po prevzemu, ali je tudi možno na več obrokov, kakorkoli, a ne, vse podatke vam bodo podali, dajte jih poklicati, če vas zanima. Imenuje pa se to ogrlica Lepa Helena. Tako da boste vedeli. Lahko pa tudi rečete samo to, kar ima danes Špela v oddaji. Lahko tudi na ta način se bojo vedeli, a ne, za katero stvar gre. In vam razložili še vse dodatne zadeve. Super je tudi proti aknam. Če imate težave s kožo, težave z aknami, je Aventurin, zeleni Aventurin, namreč odličen. Pomaga tudi pri glavobolu, pri migrenah, ki so pa ja, lahko kar pogost spremljevalec današnjega časa. Tako da, ja, če želite, si ga lahko zagotovite še danes. Zeleni Aventurin, bogata ogrlica, takole nanizana v večjih slojih, takole izgleda, ne, da mogoče si lažje predstavljate, če jo vidite, takole, ko jo imam tudi v rokah. Tako da, super, če želite, potrebujete, si jo naročite sedaj. Seveda pa, kot ob naročilu vseh, skoraj vseh izdelkov, ki vam jih jaz pokažem in predstavim, zraven ob naročilu prejmete tudi mojo brezplačno terapijo, torej brezplačen klic v studio. Vas bodo naši iz režije, naša režija vas bo tudi poklicala in vas prevezala do mene, tako da mi lahko zastavite svoje vprašanje, pa vam naredim tudi brezplačno terapijo in zagotovo pridete k meni v studio, ker vem, da včasih po sile morate priti v studio, ki pokličete, ja, ko boste tole, če naročite, pa seveda dobite tudi tale klic. Tako da vabljeni, še enkrat vam povem, cena je 39,90 evra, kar je dostopna cena, a ne, če želite, dejte se pa vse, če vas karkoli zanima, dejte se zmeni, dejte se pogovor z operaterji, ker imajo vse podatke in vam bodo vse tudi razložili. Kam jih poklicati? 01, lahko si tudi zapišete 01-589-6636. Torej, 01-589-6636, boste imeli telefonsko številko tudi na ekranu izpisano in lahko pokličete do konca oddaje, dokler pač jih ne zmaga, ker kot veste, nimamo vedno veliko število izdelkov, ampak pač nekaj jih pa je in če želite, lahko naročite še sedaj. Tako da zdaj si bomo pogledali na kakšen način, tudi vstopite v stik z našimi svetovalci, terapevti, medtem pa kar pogumno telefon v roke, pa dejte se pozanimati, če vas ogrlica kliče. Pa poglejmo. Vas mučijo bolečine v hrbtenici? Se pogosto slabo počutite in vam gre vse narobe? Se tudi vam pogosto dogaja, da nimate energije in ne veste, kako naprej? Kozmika ima rešitev za vas. Naravna vibracija kristalov ima neverjetne učinke. Omogočite si boljše življenje, z več energije in manj težav. Pokličite 01-589-6636 in si naročite svoj energijski izdelek še danes.
Takole, smo zopet skupaj, še vedno velja, ne, nekaj jih je še na voljo. Sicer naročila so mi ravno sporočili z režije, že padajo, ne, tako da je tudi nekaj klico, pa vendar, če želite si zagotoviti svojo, jo podariti mogoče pa za ženo, za prijateljico, za hčerko, za mamo, pa to lahko vsekakor storite. Je pa super tole tudi, lahko si naredite, lahko si date v vodo, pa naredite eliksir, ker aventurin je kristal, s katerim se to lahko dela, tako da ni preveč, kako rekla, agresiven, premočen. Ne? In to spijete za vse težave. Kot veste, tudi barva srčne čakre, zelena barva, ki pa je barva, ki, kako bi rekla, vpliva na pozitivno in na boljše počutje. Tudi terapevti, vsaj jaz, ko delam terapijo, veliko krat uporabljam tudi zeleno barvo, ker blaži. Tako vnetega, kot tudi druge težave. Tako da tole je en tak kristal, ki pa je zelo univerzalen, zelo nežen, pa vendarle močen. Tako, drugače pa vam moram povedati, da prinaša tudi uspeh, veselje, v zakonu pa povečuje ljubezen in sožitje. Pa, veste, to je kamen sreče, kamen kockarjev, tako da tudi to vam lahko omenim. Že tradicionalno je to kamen, ki prinaša srečo, ali v igrah na srečo, ali v katerikoli zadevi, ne, v kateri pač ste upleteni. Če potrebujete več sreče v življenju, imate občutek, da ni vaše življenje pravzaprav srečno. Če želite povečati svojo ustvarjalnost, če želite pomoč pri celjenju ran, ki so bile zadane tako v preteklosti, ni nujno, da samo strani partnerjev, ne v ljubezni, tudi na drug način, ne, v družini, kakorkoli. Pač, ja, ogromno je nekih izkušenj, s katerimi se soočamo tekom življenja in ni vedno vse lepo. Pa tudi ne more biti vse vedno lepo, ker drugače se ne bi na zemlji nič naučili. In je pa dobro, da imamo neko določeno podporo, da lažje stvari predelamo, lažje stvari preživimo. Lahko ga imate na sebi tudi, ko greste na razgovor za službo, da vam bo samozavest, da vam bo odločnost, da boste bolj zaupali vase in tudi izžarevali neko tako nežno, pa vendarle pozitivno in močno energijo. Tako da, če vas je strah, če imate občutek, da si ne zaslužite določenih stvari, če se zares ne sprejemate takšne, kot ste, je aventurin lahko odlična zadeva in odlična opora v takih situacijah. Tukaj jih takole si lahko še pobliže pogledate, kako izgleda verižica, ne, lepa Helena, so ji dali ime in nekaj je še na voljo. Cena je znižena iz 45 evrov, kar pa tudi je potem ena fajn cena, ne, in si jo lahko privoščite, če čutite, če želite in če vas zadeva kliče. Nova cena je 39,90 evra, dobite pa tukaj ogromno kristalčko. Veste, tukaj je veliko kristalčkov nanizanih na v to verižico in sem prepričana, da tudi delujejo potem na ta način. Tako da, vse informacije, nič 1-589-6636, dajte pa kar poklicati, da boste si še zagotovili svojo, če želite, če čutite in če potrebujete. Tudi za vsa ta področja, za katera sem vam ravno kar govorila. Tako da boste vedeli, tudi znižuje holesterol, ne, in uravnava krvni tlak. Tako da, odlična zadeva, predvsem vse stranska, ni pa morda za prizemljitev, če želite, ne, ali pa za kakšne druge zadeve, predvsem za področje srca. In vsaka stvar, vsak napredek, vsako celjenje, vsako zdravljenje pravzaprav se dogaja z ljubeznijo. Z ljubeznijo, tako z ljubeznijo do sebe, z ljubeznijo do drugih in seveda tisto, kar je najpomembnejše, je to, da znamo odpreti svoje srce, da znamo sprejeti ljubezen in šele na to nekako lahko tudi živimo v tem. Živimo v sočutju, živimo v radosti in nekako tudi sprejemamo vse, kar se dogaja v okolju. Sprejemamo drugačnost, strpnost. Veste, to se ne more narediti na silo, to se ne da kar takole storiti, da se človek odloči z glavo, zdaj pa bom jaz strpen. Ne, srčna čakra je treba odpreti in nekako sprejeti vse, kar se dogaja. Dobar večer. Ja, dober dan, pozdravljena Silva pri aparatu. Pozdravljeni. Jaz bi pa prosila za
tole moje srčno čakro, pa za paražno. No, v glavnem, pa še nekaj me zanima, gospa Špela. Zdaj, kaj imam jaz pa karmično, a bom to z možem neka reči? Aha, se vam zdi, da ste z možem, da rešujete karmo? Ja, mož je že, ja, se je že pokojni, ampak skozi in skozi mi nekaj zapleta in se vračam, nisem čudno. Aha, se vračate nazaj. Ja, zdaj tako, zakonci ponovadi, ja, tukaj je, a ne, v zakonu so skoraj vedno neke karmične vezave, če sta poročena, če sta zares potem skupaj, ja, je zarešit. Ampak je takole, no, vas bi rekla, bolj vežejo neke nedokončane stvari, bolj neka razmišljanja o nekih stvarih, kako bi lahko bilo, kako bi šlo lahko drugače, pač ni videti nekih zaključkov pri vas, veste, tako da so stvari odprte. In tole se vam kaže, veste, takole se vidi kot drevo na vse strani. Ogromno nekih misli in ni zaključka poti, kot da vam tukaj čez energija uhaja potem. Ne, in gre in v bistvu zgubljate to svojo energijo življenjsko in preveč mogoče vlagate v to. Tako da jaz vam svetujem, dejte se zares postaviti v ta trenutek. In mogoče res na začetku potrebno malo več vaje, ne gre kar takoj, ampak da ste z mislimi tukaj zdaj in da se postavite v svoj stabr, date noge res zemljo, ne, se povežete z zemljo, z mislimi, da se povežete z gor in da začutite tukaj zdaj. A prav? Seveda s pozornostjo tudi na srce. Jaz bom pa zdaj pogledala, kako je stanje tudi takole samo po čakrah. Aha, korenska je premajhna. Korenska spodaj vas je tudi odnesla, ste veliko razmišljala. Ja, zdaj imam ena take sinom in z enim novim, nekih, ne vem, sploh ne vem, kaj se sploh. Veste kaj, dejte zdaj kar lepo misli dol, noge, stopala. Ja. Neš drugega razmišljati, če se da, če lahko. Ja. Samo osredotočite se na svoje noge, na svoje podplate, na zemljo. Na izvor, na energijo, spodaj, na podporo, na moč, na tukaj zdaj, brez kakršnih koli drugih energij, drugih zapletov, miselnih vzorcev, da ste tukaj zdaj in ste otrok zemlje. Pa dejte odpreti srce. Nič hudega, če bo šlo malo ven, če bojo solze, karkoli, samo dejte odpreti srce. Spustite ta jez. Joj, Špela, koliko si to želim. Ja. Koliko se nekaj kot čisti malo, delam na tem malo. Ja. Pa je, vem, kako se jaz kar padam nekam, a s tem razmišljanjem, s kam se zapevam? Razmišljanjem. Odnese vas. To razmišljanje vas kar odnese nekam in v bistvu dajte se res osredotočiti tukaj zdaj, noge, zemlja, vse lepo, kar imate na razpolago, vse možnosti, vse, ki so v tem trenutku. In srce, kaj se dogaja s srcem vašim, kot da bi bil jez, zajezen, energije so zajezene, ne gre nikamor, noter se ogromno nabira, ne sprosti se in ne gre tudi noter, ne. Tako da potem sploh, v bistvu, kot da ne bi mogla tudi sprejemati vsega, kar se dogaja v okolju, vseh lepih stvari, vsega tega, vse se vam zapre. Noter se pa dogaja v bistvu voda, zares, kot jesa, ne, ogromno čustev, ogromno noter, v bistvu je moč in to bo enkrat samo vam butnal. Tako da, res, dejte dol zemlja, tukaj zdaj, čim več predihavati, čim več dihati. Odihajte zeleno barvo in z izdihom spustite srce, da diha. Dejte ga spustiti. Saj jaz sem vam naredila terapijo, veste, tako da verjamem, da bo tole veliko lažje šlo zdaj naprej.
ko bi se to, mislim, jaz to srčno želim, ampak ne uspe mi, pa ne uspe, zdaj pa sem mislila, da je to z možem povezava, ali kaj imam jaz, kaj, ne vem. Nekaj moram imeti, ker me toliko časa, toliko let me že brim za nazaj. Ja, ja. Ja, pa kot da se ne bi upala čutiti, da ja, si ne upate ja, čutiti. Ja, ja. In se enostavno naredite si jes in si ne upate ne začutiti, ne spustiti, ne ven, ne noter. Tako da na tem področju, dejte, jaz vam se to zeleno barvo, dihanje, ogromno predihavanje, osredotočanje na tukaj in zdaj. A imate mogoče aventurin? Kristal? Mislim, da je. Da ga imate? Dejte ga uporabljati. Jaz vam tudi danes tole, taka, te so, no, tak, tak kristal je. Če imate, dejte ga uporabljati. Prav? Ja. Aventurin vam bo pomagal, dejte si ga očistiti, lepo pa ga imejte zraven sebe, prav? Hvala. Srečno vam želim, lepo se imejte. Nasvidenje. Ja, takole, aventurin zares je kristal, ki spodbuja delovanje srčne čakre, pomaga pri razbremenitvi blokad, ki se dogajajo prav na tem nivoju. Čustvovanje, žalost, pravzaprav, a ne? Vsa čustva srca, tudi žalost je neko ravnotežje sreči, veselju in je del življenja. Včasih ljudje, veste, dajemo vsi, to je tako kolektivno, videti neke zelo srečne, zadovoljne osebe, polno sreče, polno veselja, polno radosti, kako pa si super, sem fajn, sem odlično, najboljš na svetu. Ja, ampak zakaj se tako trudimo v to srečo, ko pa vendarle tudi žalost je enako vrednotena kot veselje. Tako da eno brez drugega ne gre in treba je najti neko zmernost, neko, kako bi rekla, neko srednjo pot, a ne, tudi se dogaja, gor pa dol gre, stvari včasih smo bolj veseli, včasih pač ne. In ta svet, ta kultura nekako nas podbuja, koliko je fajn biti srečen, samo veselje, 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 vsi so srečni na plakatih, vsi so srečni po televiziji, vsi so srečni, a ne. In to seveda človeka potem, ko pa čuti neko žalost, neko praznino, a ne, pa si reče, ja, nekaj ni v redu z mano, narobe je, da sem tak, narobe je, da tako čutim in enostavno se začne to a ne, blokirati, jezit, ni več pretoka, a ne, vse se zapre, nočem žalosti, hočem srečo, hočem veselje in vse skupaj, potem, ko se človek zapira pred žalostjo, pred morda razočaranje, a ne, ko pa je bilo nekaj tazga doživetega, pa je dojel, da to ni v redu, a ne, da ni v redu biti tak, pa se vse to skupaj zapre in enostavno je to potem samo začaran krog. Je težko, a ne, ker tako potem iz tega izstopiti, pa vendar, se zadeva da rešiti, to čistko vam govorim, čist preventivno in tudi ni bil danes moj namen, o tem spregovoriti, ampak jaz pač včasih govorim o tistih zadevah, ki nekako se opadajo, tudi z energijo odajo, tudi če sem imela pripravljeno po kakšno drugo temo, pač zaupam angelom, zaupam vodnikom, zaupam bitjem svetlobe, da pač nekako gremo po tisti poti, za katero je najboljše, da gremo. Tako da, ja, če želite, si lahko še vedno naročite tudi aventurin. Tole je ogrlica, a ne, taka krajša, ni dolga ogrlica, ampak krajša. Aventurin, zeleni aventurin je kristal, ki ga ima in ime je lepa Helena. Tako da boste vedeli, nič 1589-6636, tisti, ki želite, prav za težave vezane na srce, na žalost, na veselje, ščiti srce ter pomaga zaceliti srčne rane. Drugače pa pri otrocih spodbuja tudi čud za odgovornost in resnost glede šolskih obveznosti. Tako da, če imate mogoče otroka, ki pa je zelo takole neresen glede svojih obveznosti, pa na ta način lahko tudi spodbudite to, da se spravi skupaj, da se spravi k sebi, da se spravi k učenju, se ni nujno, se da naročite pa ravno to, dejte pa vprašati, če imajo pa kakšen drug kristal, aventurin. Sicer boste dobili enega, a ne, tukaj jih dobite več in tole je sicer zelo lepa verižica za nositi. Cena 39,90, če želite, a ne, tudi znižano imamo v tem trenutku, tako da si lahko zagotovite. Še enkrat bom povedala, telefonska številka nič 1589-6636, pa še mojo terapijo zraven dobite. Dobar dan.
Halo, pozdravljeni, Špela sem z vami. Dober dan. Pozdravljeni. Dober dan. Ja. Tukaj je tehnica pri telefonu. Uh-huh. Kar izvolite, kar povejte. Vas lahko prosim za drevo življenja? To pa ne morem jaz narediti, ker ne znam. Ne delam tega, žal. Drevesa življenja pa jaz ne delam. Lahko pa pogledam, kakšne stanje so vaše energije, čakre pa kakšne so blokade, če želite. Oziroma, če imate kakšno težavo, da pogledava kakšno energijsko stanje, ker sem energijski terapeut. Veste, kaj je drevo življenja? A veste, koga lahko pokličete za drevo življenja? Bom jaz režija, dajte mi prosim sporočiti, kdo je v tem trenutku dosegljiv, ko dela drevo življenja. Ana Marija, pika. Ana Marija in pika, dajte poklicati. Boste vam naredili, prav? Ne. Ne, prosim pa, lahko mi kaj druga pomaga. Ja, seveda, lahko pa čakre. Pregledava, počistiva. Ja, ja, okej. Okay. Drevo življenja pa res Ana Marija ali pa pika delata, jaz pa ne. Uh-huh. Bom vam pa počistila čakre, naredila pa... ja, terapijo. A me boste spremljala preko televizije, ko slišim, da imate prežgano? Vam bo, ja. Se bova lažje tako ja. Lahko. A ne, okej, okay, v redu. Srečno, nasvidenje. Takole, najprej bom naredila za korensko čakro, ki je manjša, to je prva čakra, predvsem odgovorna za tisto vse materialno v življenju, denar, finance, obilje, a ne? Tudi za varnost, občutek varnosti, prizemljenost, trdnost. Tako da vi se dajte kar lepo sprostiti, umiriti, se nekako povezati s sabo. Takole se narediva še zgornje čakre na področju glave. Ok, takole. Sem vam naredila terapijo, energijsko, tako da danes mogoče boste malo drugačnega počutja. Veliko tekočine dajte spiti, danes še vsaj pol litra sigurno še pred spanjem. No. Ali pa še celo več, če bo šlo. Tako da jaz vam želim lep večer še naprej, zares za drevo življenja, pa se lahko obrnete na Piko ali pa na Ano Marijo, ker to sta dve vedeževalke, terapeutke, ki pač to počnete, a ne? Njuno področje. Tako da lep večer vam želim pa srečno. Tako, če želite, še vedno na voljo tudi SMS. Storitev vse odprto, vse ključne besede, ki jih lahko zasledite na ekranu ali pa kakšne svoje. Če imate kakšno specifično vprašanje in vas karkoli zanima, pa lahko pošljate tudi SMS sporočilo in natipkate tisto sporočilce, tisto vprašanje, ki pa če vas zanima, karkoli to je in pošljate na 6116. Drevo življenja, ciganske karte, tarot karte, čiščenje čakr se dogaja tudi na ta način, s kameno strelo, a ne, gre. Potem numerološka analiza, horoskop, lahko vprašate zase ali pa za koga drugega, če želite za katerikoli znak, a ne, vam bodo sporočili in ne pozabite prvega odgovora, sta brezplačna. Tako da vabljeni, sporočilce pa pošljite na 6116. Pa pogledamo. Je vaš partner pravi za vas? Kako dolgo boste skupaj? Bo vajina ljubezen trajala? Pošlite vprašanje na 6116. Izkušeni svetovalci bodo odgovorili na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS partner na 6116. Tako, nekaj časa še ostaja, počasi prehajamo tudi v drugo polovico današnje oddaje. In 6116 je telefonska številka, kjer bo tudi v tem delu oddaje odprta linija, da natipkate svoje vprašanje, če želite, če potrebujete ali če vas karkoli zanima. Čiščenje čakr se odvija tudi na ta način, kot sem v začetku oddaje omenila, ne, gre za to, da zadeve delujejo nadaljavo.
Tako kot terapevti, ki smo v oddajah, tako kot tudi terapevti, ki so preko linije, tako tudi terapevti preko SMS storitve lahko počistijo vaše energije, vaše blokade po čakrah, seveda tudi auro, zato da se boste pač bolje počutili, da se razbremenijo tiste blokade, ki so pa morda prisotne že več časa. Se morda sta sprta s partnerjem, pa imate občutek, da pa se vam dogaja krivica, da imate prav, dejte počistiti. Mogoče pa se pri vas nahaja tudi kakšna blokada, ne? Pa se nekako ne zavedate. Ne? To je zelo pogosto. Pa ne samo zato, tudi če se slabo počutite, lahko pošljete slabo počutje, napišete ali pa lahko napišete glavobol, zobobol, karkoli, ne se dogaja in pošljete na 6116. Pa vam bodo naredili tudi terapijo za to področje. Ne pozabite prva dva odgovora, pa boste prejeli brezplačno. Torej, 6116 je telefonska številka, kamor pošljete svoje vprašanje. Velja, če vas zanima, kar pogumno, storite ta korak, če čutite, če želite in če potrebujete neko podporo, ter seveda tudi neko pomoč na svoji poti. 6116, sporočilce, a ne velja akcija, dva odgovora brezplačna, vendar le do konca oddaje. Po oddaji pa je zadeva zopet plačljiva, torej boste morali odšteti, a ne za vsak odgovor, ki ga prejmete, v tem trenutku pa prva dva brezplačna. Tako, upam, da sem vam vse razložila, razumljivo, da nisem preveč zapletla stvari, in da veste drugače, storitev zelo enostavna, čisto jasno, ne poteka, samo pošljete, pa potem dobite tudi odgovor v kratkem času. Včasih je treba mogoče počakati kakšno minutko, dve, kadar je kakšna gužva, ne, da so naši terapevti zaposleni, svetovalci, ampak ne zato, kmalu potem prejmete tudi odgovore. Dober večer. Dober večer, tukaj pa Anita, veste kaj, jaz sem pa težave desno, medveno me nekaj. Nekaj se mi žena terapija dela, se mi bo ponovno nekaj začel. Kje ste rekla desno? Desno, medveno, ja. Ja. Vam bom naredila, dajte se vi zdaj kar lepo tkole vase, usmeriti svoje srce, hrbtenica, začutite tudi dol tla pod nogami, srce in nekako tudi povezavo navzgor. Da ste v svojem stebru. Kako? Lahko ležim? Ja, seveda, lahko ležite. Kako ste? Takole. Evo, je šla lepo terapija. Kako je zdaj z bolečino? Boljše. Ja. Veste kaj, se tole bo zadeva še tekla. Se je hitro zaključila terapija, lepo je šlo, tako da boste videli, kaj bo zdaj v nadaljevanju. A ne? Kakšne bojo spremembe. Dajte tudi veliko tekočine spet. Ja. Prav? Ja. Ok. Hvala. Prosim, spodaj imate pa tudi v redu zdaj, tako da je super. Tudi pretočno, ne, korensko čakro, ki pa potem seveda zalaga tudi celotno hrbtenico z energijo. Hvala lepa. Prosim, hvala. Srečno vam želim, na svidenje. Ja, hvala. Ja, takole. Včasih se lahko terapije zgodijo zelo hitro, včasih je treba malce več, ne? To čisto odvisno, kaj se dogaja od posameznika in seveda tudi od drugih stvari, od energij, ki so prisotne. Drugače sem se jaz danes imela namen sicer govoriti o jezi, o solarnem pleksusu in o tem, da jeza, ja, tako kot sem prej rekla, žalost in veselje, sta dva nasprotna pola, ki morata obstajati, ker eno brez drugega pač ne gre, ne obstaja. Tako kot dan in noč, a ne, brez noči tudi ni dneva in obratno. Najbrž vam je poznan tudi znak yin-yang, a ne, ki nekako, bom rekla takole, zaokroža celoto, da tudi nasprotja združujejo neko celoto. A ne.
ena stvar brez druge pač žal ne more obstajati. In tako kot ne žalost brez veselja, tako tudi jeza, veste, je neko čustvo, ki je dano, ki ga imamo. In tudi jeza nekako se sicer dogaja na solarnem pleksusu, pa vendar moramo zbrati na eno srednjo pot tudi na tem področju, ne? Da ni nekako preveč tega v nas, da se stvari ne kopičijo tudi jeza, je prav tako pa tudi, da ni preveč izbruha jeza in teh burnih čustev, ne? Ker to pa seveda ni dobro potem, ne za okolje, ne za nas same, ne za ljudi, ker se potem soočamo z večjimi težavami. In jeza, veste, ljudje se, to, zato sem se odločila o tem govoriti, ker se ljudje zelo otepajo tega. Ne? Eni so mnenja, da jezo pa treba vendati, vse povedati in nekako izbruhne, ko si izbruhne iz tebe, izbruhne in je treba to se ščistiti, da si v notranjosti potem v redu. Drugi so mnenja, da je treba ogromno stvari brzdati in nekako stremijo potem k temu, da so takole, nič me ne razjezi, jaz sem v redu, vse je ok. In, ampak, a veste, to ni cilj. To ni pravi cilj, ker to dejansko ne pomeni, da ti jeze ne občutiš več, ampak je samo tako močno nadzorovana, kontrolirana in vseeno se nahaja zato, ker je del našega naravnega stanja. To ni nekaj umetnega in je del tega, kar mi smo. Tako kot je tudi žalost del tega, kar mi smo, je na nek način tudi jeza del tega, kar smo, a ne? In nas sestavlja. In to je neka zadeva, ki je z nami. Pojavi se že v otroštvu, ko smo še čisto majhni, a ne, se pojavi in je naravna. Zato je velika umetnost, kako potem mi to jezo, kam jo umestimo pravzaprav. Nahaja se na solarnem pleksusu in če želimo najti neko srednjo pot, da se sprosti toliko jeze, kolikor je ravno prav, a ne, da normalno funkcioniramo, da jo normalno občutimo, da se znamo zboriti zase, pa da tukaj ne potem pošprica se cele okolice in vseh ostalih, ker potem dobimo seveda nazaj, če nas doboksne nazaj v solarne pleksuse. In predpogoj za to je to, da svoje solarne pleksuse spravimo v red. Kako in na kakšen način? Če imate občutek, da je vas premalo boja, da se ne morete zboriti z drugimi, da se ne znate postaviti zase, da tista jeza ni, a veste, da je ni. Vse jeza je samo ena izmed stvari, ki spada v solarni pleksus, tukaj je ogromno drugih stvari. Tudi samozavest, to, kaj sem, sonce, a ne osebe, vse tiste pozitivne stvari, ki jih ima značaj določene osebe, vse je skrito v solarnem pleksusu. In sem seveda spada tudi občutek jeze, jezljivost, koliko je človek jezljiv in kako zna brzdati tole, kako bi rekla, ukveriti svojo jezo. Tega nas v veliki večini naučijo naši starši, pa tudi okolje. Če je v družini dovoljeno izražati čustva jeze na polno, a ne, seveda potem človek tudi to sprejme kot tako omejitev, a ne, nekje, ker je to, rekla, res nedopustno, da se jeze ne pokaže, da se burnih čustev ne pokaže, je okvir takšen, zelo zožen in seveda je tudi karakterno odvisno od človeka, s kakšno zasnovo pač se rodi, a je solarni pleksus velik, kar pomeni, da je to lahko kolerik, a ne, človek močen kolerik, ali je solarni pleksus majhen, kar pa pomeni, da je človek lahko flegmatik. Da se nekako ne zburi, da se ne pokaže, da ne izbruhne iz njega neka močna volja in močna želja potem, da se pokaže v veljavi, ampak je nekako v ozadju. Dobar večer. Dobar večer. Pozdravljeni, Špela. Za čiščenje bi prosila. Uh-huh. Aj kaj posebnega, kar pa vas... Pa za podporo. Ja. Ma ne, malo partnerstvo smo šla na razen. Tako. Aha. Ja. Aura, ok. Ja, je mečko na auri. Bova tole odkrile, da bo prišlo več energije, radosti. In tudi srčna čakra, a ne v tem trenutku, niste jo zaprla, kar je v redu. Se pa vidi, da pa je tako, no, v bistvu je tako videti, tako, da so rane in da so zelo aktivne še. Ni še to... Niso še zaceljene, no, še odprto vse.
Zdaj se za vas kaže zelo pomembno obdobje, od katerega je potem odvisno veliko za naprej. Kako boste vi s to situacijo, s tem, kar se vam dogaja, kako boste rokovali s tem? Jaz vam svetujem, da vseeno čutite vsa čustva, ki so vse, kar se dogaja, da se ne zaprete, da ne poskušate se potlačiti, ampak in žalost, in jezo, in vse, o čemer jaz danes govorim, da to intenzivno občutite, da ne boste tlačili v podzavest, da ne bo potlačeno spodaj in vas potem čez celo življenje nekako grizlo, da se to predela. Ja. Ker potem, če pa zaprete srce, se pa not nabere ogromno in to pa ni v redu. Aha, kako kaže to za naprej? Bova pogledala. Bova pogledala, se aura se vam je lepo ščistila. Kako se pa počutite zdaj? No, dobro. Dobro. Bom pogledala, sam vam naredim terapijo do konca tudi za to področje. Takole, meni se kaže naprej, da vas pa vseeno nekdo čaka. V bistvu je res tako, nekaj poti je še, ampak je stoji osebo za takole vam nasprotje. Niste pa čist tam še. Tako da nekaj poti je še za prehoditi, no? Nekaj poti je še za prehoditi, ampak ja, vas pa čakajo spremembe. In to na bolje. Super. Tako da zdaj le res to obdobje, ki je pred vami, predvsem jaz vam svetujem, dejte se posvetiti seb, dejte res čutiti, zaznati, nekako se pomiriti s tem in boste videli, se vam potem odpre novo obdobje. In tudi nove začetki. Super, Štela, ja. Hvala lepa. Evo, prosim, lepo se imejte, lep večer vam želim. Srečno. Srečno. Takole, da smo še srce počiste. Odlično. Svetovalci, ki so v tem trenutku z nami, so Ana Marija, Daša, Pika in pa Teodora. Teodora danes še nisem omenila, pa vendar je prisotna in dosegljiva. Teodoro poznate, voditeljica, mislim, da je bila včeraj zvečer, na večerni oddaji z vami. In Teodoro, dejte povprašati, kaj se bo zgodilo v naslednjih letih, kaj lahko pričakujete na področju počutja, na področju ljubezni, partnerstva, imetja, poslovno področje ali pa tisti vaši osebni premike, veste, koliko bo nekih sprememb na vaši poti. Vse to, prav tako pa tudi vaš osebni horoskop, vam bo razložila naša Teodora, cenjena astrologinja, ki pa ima ogromno, ogromno znanja ter ogromno izkušenj. Nič 9, nič 3000, pa dajte poklicati, prav tako lahko pokličete za hitre odgovore. Vam bo povedala samo ja ali ne, če želite, tako da kar pogumno na ta način seveda lahko pridete v stik z njo in ji zastavite svoje vprašanje, tudi tisti, ki morda ne pridete v stik z njo preko televizijskih ekranov. Torej, nič 9, nič 3000, Teodora v tem trenutku. Sem se pa zadnji čas pogovarjala z Dašo. Vam moram povedati, da sem jo poklicala in sem jo vprašala, kako je, kaj je tisto, kar pa ona čuti, kaj je tisto, kar ona želi in na kakšen način tudi Daša dela. Tako da lahko vam povem, da Daša je oseba, ki sicer ne dela z energijami, je se s tem tudi spogledovala, mi je povedala, ampak potem se nekako bolj usmerila v karte. Tako da, če želite napoved z področja kart, se lahko obrnete na njo in kaj je njena posebnost, ona vam bo najprej razložila na hitro, kaj se je zgodilo z vami v preteklosti, tako da boste dobili tudi zaupanje, da boste videli, da vam že takoj pokaže in pove, kaj je tisto, kar se je zgodilo, brez da vas karkoli vpraša, da boste videli, da ona stvari vidi, tako da pri njej ni nobenega tveganja, da se karkoli lahko zmoti. Boste sami presodili, tako da vam potem skupaj, pridete potem tudi na prihodnost in vam pove vse, kar se dogaja tudi v prihodnosti. Potem je z nami Ivona. Ivona, terapevtka, reiki terapevtka, kristaloterapevtka, pogovarja se tudi z angeli in je jasnovidna. Vsa vprašanja
ki jih morda naslovite na svoje angre, na svoje vodnike, pa niste prepričani, kakšni so odgovori, ali so to odgovori, ki jih zares slišite, ali pa je to mogoče produkcija vašega uma, a ne, dajte se obrniti na Ivono. Prav tako jo boste dobili na 0903000, sploh pa Ivona odlična za počutje. Izboljšajte svoje počutje s klicem k Ivoni. 0903000 v tem trenutku. Ivona, ena tistih, kako bi jaz rekla, najbolj, po mojih pojmih, najbolj gladkih, energijsko čistih, a ne, oseb, terapevtov, prav tako, tako da sem brez dvoma, da vam bo znala pomagati, svetovati in seveda narediti eno super terapijo. Torej, Ivona v tem trenutku je prosta in ona je ponavadi čez kar precej oddaj zasedena, tako da v tem trenutku pa jo boste prejeli. Pa seveda Ana Marija, ne pozabite našo Ana Marijo, eno najbolj iskanih. Danes imamo odlično, sem zelo vesela, ogromno terapevtov in svetovalcev, ki so meni zelo ljubi. In sem vesela, da lahko na ta način potem vam tudi predam vse stvari, vam povem, kdo vse je z nami. In Ana Marija je tista, ki pa dobesedno vidi vse. Vidi, vse vidi ona, kakšne barve ima človek lase, kakšne barve ima človek oči, kdaj se bo to zgodilo, kaj kdo čuti do koga. In Ana Marija je najbolj primerna za vse, ki imate vprašanje glede ljubezni. 43 let ima izkušen že na področju dela s ciganskimi kartami in svetovanjem, tako da je tako prava carica na tem področju, točno ve, kako in kaj in vam bo podala zelo, zelo točne in zelo, zelo natančne odgovore. To sem jaz prepričana, tudi jaz sem jo že klicala pred leti, tako da vem. Vem, na kakšen način dela in vem, kaj vam lahko tudi takole predstavim. Sedaj boste imeli nekaj časa, če želite, da se obrnete na naše terapevte in svetovalce ter na našo astrologinjo Teodoro. Telefonska številka 0903000 je odprta za vsa vaša vprašanja. Torej, pokličite sedaj, mi si bomo vzeli en kratek predah, pa smo zopet kmalu skupaj. Pred leti sem ostal brez dohodka, ker mi delodajalec ni plačeval plače. To me je zelo prizadelo, kaj te delo sem opravljal vestno. Zaradi tega sem se precej sakiral, to se je poznalo na mojem počutju. Za ezoteriko prej nikoli nisem nekaj dosti slišal. Potem pa mi je prijatelj povedal, da je slišal za kozmiko. Malo sem se pozanimal in poklical sem na linijo. Svetovalka je bila zelo prijazna, sočutna. Svetovala mi je, da ne se bolj posvetim domu, družini. Vse, kar je povedalo o meni, je bilo res. Svetovalka sem upošteval in stvari so se začele izboljševati. Žena so se preselila na kmetijo, ki je po očetovi smrti bolj ali manj stagnirala. Sedaj obdelujemo zemljo, živimo zdravo, jemo domačo hrano in stvari so boljše. Ko je partner ostal brez dohodka, je situacija postala popolnoma neznosna. Nonstop sva se kregala in res nisem več vedela, a bi ostala z njim. Nič mu ni ugajalo in ker ni znal drugače, se je verbalno znašal nad mano. Če ne bi bilo svetovalcev kozmike, bi ga zapustila. Potem sem poklicala na kozmiko in se pogovorila s svetovalko in tam je razkrila karte. Pomagala mi je tudi, da sem se vživela v moževo situacijo in ga poskusila razumeti. Resnično so mi pomagali. Življenje se je potem nam vsem spremenilo. In zdaj smo družina in s partnerjem sva zopet par. Preden sta prišla živeti sem, sem bila prepričana, da se bosta ločila. Bila sem zelo vesela, ko sta se odločila, da prideta sem. Malo me je skrbel, kako bomo vsi živeli tukajle. Jaz velikrat kličem na kozmiko in to že nekaj let. In vedno so mi pomagali in to je iskreno. Svetovalka mi je vedno povedala vse, kar vidi. Niso izbirali in govorili samo to, kar bi jaz rada slišala. Veliko stvari se je uresničalo. Jaz rada kličem na kozmiko, sploh ker vem, da ne bodo nobenemu povedali, kaj se pogovarjam. Tako, tisti, ki ste poklicali, nekaj, oziroma tisti, ki še niste, nekaj jih je še prostih, v tem trenutku Ana Marija,
Ne, jo lahko vidite, tako kot sem rekla, 43 let izkušenj na področju svetovanja, vedeževanja. Ona je tista taka prava šlogarca, veste, tako da vam bo povedala tudi kakšne sočne zadeve, čisto vse, kar vas bo zanimalo, pa tudi, če vas zanima še kaj več, vam bo zraven povedala. Ne? Drugače pa imamo v tem trenutku prosti le Dašo in pa Ano Marijo. Tako da vsi ostali pa so zasedeni in dejte pohiteti, da se ne zasedeta še oni dve, preden lahko zastavite svoje vprašanje. Zavrtite sedaj, nič 9, nič 3000, če želite in če čutite ter potrebujete kakršnekoli odgovore na svoje vprašanje. Še enkrat naj vam povem, Daša gleda v karte, gleda v tarot karte, Ana Marija pa gleda v ciganske karte in Daša dela tudi ogromno stvari, tudi z barvami, zelo lepo se povezuje, vam lahko ona sama začne govoriti stvari o vas, tako da naj vas ne skrbi, naj vas ne bo straha. Ne? Ano Marijo pa itak še poznate, jaz mislim, da pa veste. In mnogi ste jo že preizkusili. Ena najbolj iskanih in klicanih svetovalk. Plus to, da Ana Marija se je v teh letih svojega delovanja na področju ezoterike soočala tudi z drugimi težavami, ki pa se jih je potem sama naučila tudi rešiti. In do česa je prišla, tudi sama se je namreč naučila, kako čisti čakre, kako postati terapevt in tudi to dela z nihalom, s kameno strelo, torej ne na roke, ampak s kristali. Dobar dan. Halo, dobar dan. Pozdravljeni, Špela. Ja, zdravo. Ja, jaz bi vas tudi prosila, da pač malo prečiste, pač tudi en razhod z nekom. Ja, pa kakšne stanje. Aura je precej umazana in takole je videti, v bistvu, že takoj, ko sem pogledala nekakšna blokada, zelo tako, kot bi imela špičke, tako zelo ostro deluje. Tako da tole zna biti tudi na vas ta občutek tak zelo... najprej več prijeten. Tako da bo najprej tole prečistila. Lahko, da je tudi kar nekaj tuje jeza na vas. Vse jo je. Ja. Zato pa mogoče je ta... Mogoče ne sti zga človeka, ampak ja. Nekaj tako iz okolja. Ja. Ker je tako, kot bi imela bodice. Ja. Kot da so bodice ne samo ven usmerjene, ampak tudi noter na vas. Tako da bo tole prečistila. Ja. Dajte se zdaj kar res kola čim bolj umirjeno, sproščeno, da bo pretok čim boljši. Kako je? Ste kaj lažje zadihala? Ja, mogoče malo. Se pa sprašujem, kaj lahko naredim, da tukaj neka ta jeza drugih na mene vpliva, da ohranjam to. Je. Pač neka svoja aura. Aha, razumem, da ostanete v svojih energijah, ne? Pa da vas to ne vpliva na vas. Ja, kaj to tako sprobavam, ampak se mi zdi, da okolje name ful vpliva. Ja, se je to že samo misel. Jaz recimo vem, ko že nekdo pomisli. To se zelo prenaša. Že samo ena misel, ko nekdo na vas pomisli, je že v bistvu nek, kot da bi se vas nekdo dotaknil. Tako da, vem. To je potem res lahko kar precej težko ne nositi. Tako da, veste, kaj naredite? Prva stvar je to, da ste v svojem stebru, v sebi. To je pomembno, da čutite vedno sebe, svoj antakaran, svojo notranjost, svoje srce, da se ne preveč posvečate vsem tem zadevam, veste tako, ker vas potem odnese tja. Ker če vi sama nekako ne dovolite, vas ne bo odneslo. Lahko začutite, da nekdo misli na vas ali pa da se nekaj dogaja, ampak ne bo šlo vam v škodo. A veste, kaj mislim tako, ne boste spustila energij, ampak jih boste zadržali. Tako da res, pejte v svoj stebr, bote takole čim bolj ravno, začutite se noter, kako ste kot v nekem takem tulcu,
bistvu, lahko tako rečem, svetlobe. Notar, to je ena stvar, zemlja, noge in gor povezava. Tole dejte mogoče vsak dan ponoviti vsaj trikrat ali pa štirikrat, zato da potem bo šlo veliko lažje. In ko se boste samo spomnili, bo že postavljeno. Dobro. Tako da poskuste, vsaj par dni, no, tole kar delati, boste videla, kako bo občutek. Jaz sem vam auro počistila, tako da imate zelo v redu. Korenska je ok, ste prizemljena, aha, na spolni je težava, na spolni se vam kar precej dogaja. Lahko, da se tudi sama nekje v notranjosti počutite, da niste neke stvari naredila v redu. Oziroma, kot da bi bil nek občutek krivde noter v spolni čakri, do sebe. Ja. Da bo tole tudi prečistile. Ta občutek krivde in kar ni dober, ne? To se pa tudi proti vam obrača. Okay. A ta druga spolna se nam pač nekako zablokira predvsem teh partnerskih odnosih, ali je to nek odnos do sebe? Ali... Do sebe. Do sebe. Saj seveda tudi v partnerskih odnosih, a ne? Ampak je zelo pomembno, kakšen je v prvi vrsti odnos do sebe. Ker potem na podlagi tega se tudi naprej gradijo drugi odnosi. In ogromno je tukaj tudi rano otroštva noter. Prav spolni čakri. Mm-hmm. Potem pa se to samo še nalaga, veste, in potem gre to v kakršnokoli vezo, v kakršnekoli odnose, se samo še, kako bi rekla, nalaga. Blokada. Mm-hmm. Zdaj tole sem jaz zdaj počistila. Aha, srčne tudi še za narest. Srčne tudi blokada. Vore to. Ažna. A vas kaj glava boli? Edin danes me je pa očala. Ja, ker je tako tukaj čez tudi pri vas nekaj tak občutek meglice čez čelo. Kada ste malo tako noter zavita in da nekako sploh ne morate se ven iztrgati. Uh-huh. Evo takole. Super. V redu. Dajte veliko pit, pa res ne pozabiti na tale stebr, no, kar kadarkoli boste imela možnost, samo dajte se noter v stebr, v ta svoj tulc lahko. In pa auro si lahko predstavljate kot balon, da ste v balonu in se posute s takim zlato-diamantnim prahom. Prav? Da naj gre to okrog in okrog vas. Da ne bo treba tukaj nekih šišč. Tako. Šišč, ja. Ja, pa da se zaščitite, ne? Da je neka taka plast. Ja, ja. Sploh v takih trenutkih. Ko je pa malo težje. Koliko časa pa se to vzdržuje, kar vi naredite v bistvu, če se odvisno spet od situacije, kako ti uspete? Zdaj, če v bistvu zelo veliko odvisno tudi od teh vajkovih, zdaj je tako narejeno. A ne? Če nekdo potem to vzdržuje, lahko je to trajno. A ne? Če nekdo pa spet gre nekaj korak nazaj, spet kot da bi sam mogoče še ni se pripravljen soočati, pripravljen nekako rešiti situacijo, ne, gre spet nazaj, išče spet iste blokade, spet iste stvari, kjer se mora določene stvari naučiti, potem pa lahko to traja nekaj časa. Veliko je odvisno od tega, koliko je res želja potem, da se stvari spremenijo, da nekdo spusti, a ne, tiste stvari, ki pa mogoče niso več dobre za njegovo življenje. Tako da jaz vam želim, da bo šlo res vse tako, kaj treba, pa da bo vse v redu. Ja, vela. Ok, lepo če. Hvala še enkrat. Prosim, srečno. Enak. Nasvidenje. Super, zdaj v tem trenutku se je sprostila tudi Ana. Če želite, jo lahko pokličete na 0903000. Zdaj sem jo zasledila, tako da ona je moja kolegica že od starih časov. Jo zelo fajn poznam in tudi vem, kako dela. Ana je odprta za vse, takole vas bo sprejela. Odprte roke, nobenega strahu ni pri nej. Lahko ste čisto odkriti, poveste čisto vse, ji zaupate. In ona je tista oseba, ki je, kako bi rekla, res najbolj odprta
sprejema vse. Vsakega, vsako težavo, vse stvari, ki se zgodijo, lahko se človeku najbolj bizarne stvari v življenju dogajajo. Ana Marija je tista oseba, ki sprejema čisto vse. Gleda v ciganske karte, dela z nihalom in to odlično. Mi da smo skupaj začeli tudi na tem področju. Tudi jaz sem se najprej učila z nihalom delati in z Ano so bile skupaj. Tako da, ja, Ana, nič 9, nič 3000 in Ana, kot vidite, ni pogosto dosegljiva, je namreč ena bolj iskanih in zasedenih svetovalk, tako kot tudi Ana Marija, pa vendar obe gledata v karte in podajata vprašanje tudi z tega področja. Drugače pa imate na voljo še Naco, v tem trenutku Ano Marijo, mislim, da je tudi pika, mislim, da sem jo zasledila, pa vendar, pokličite hitro, ker je ogromno povpraševanja. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljeni. Pozdravljeni. Špela. Lucija pri telefonu. Aha, pozdravljeni, Špela, sem z vami, kar izvolite. Ja. Vi ste kupila vrižico, a ne? Ja, ja, vrižico. Jaz bi poprosila, če bi mi malo čankre pregledali, pa malo prišistili. Seveda. Seveda, najprej aura pogledala. Ja, aura je sicer malo umazana, ni tako grozno. Tako da tukaj je tole samo za prečistiti, no? Ni zaznati neke večje težave po auri. Bomo pogledala, kaj se dogaja tudi z vašimi čakrami. A je kaj posebnega, kar bi mogoče želela izpostaviti, vprašati? Ja, zanima me, namreč poslala sem eno prošnjo za službo. Aha. Uhum. Zdaj pa sploh ni odgovora, pa ne vem, ali bi še čakala, ali kaj ne naredim. Ok. Prva stvar, korenska čakra, prva čakra, ki je odgovorna za vse materialno, za službo, za obilje, je premajhna. Čist premajhna tukaj in enostavno tudi obilje in vse je vezano z njim, kot da ne more do vas. Tako da jaz bom najprej tole povečala vam, da se boste počutila res prizemljeno, dol, a ne, da bo povezava z zemljo z vsem materialnim in tudi s podporo zemlje. Ker se vidi, da ste v bistvu tudi zelo, zelo kreativna oseba. Ogromno imate idej, ogromno je nekega dogajanja. Takole zelo lepe energije se v zgornjem delu kažejo. Tako, res in barvite. Ogromno stvari, ki jih lahko delate, samo realizirajo se, ne? To je tisto. Ja, vem. Ne vem, zakaj se sploh ne znam pač prizemljiti. Ja, to je tisto. Ker dajte zdaj res pozornost dol, potegnite fajn korenine na to zemljo, lahko tudi strtice dol, samo zemlja, kar prodorite čez, noter, in na vse strani, in to naj ne bojo nitke, to naj bojo oren korenine, močne, debele korenine. Se gre. A se vam kdaj kaj vrti tudi? Ja, veliko se tako počutim, ne vem, ko bi opisala. Tako se mi zdi, da zgori, da sem odprta, tukaj srčno, sem mi povedno zapasla pa dol. Ja. Se je tako. In je škoda, ker lahko toliko stvari uresničite in toliko stvari v bistvu, kako bi rekla, toliko neke ustvarjalnosti je noter, prisotne, zaprte, ki ne najde ene poti ven. Se ne realizira. In tole je res se vam splača, no, kar utrditi korensko čakro, prizemljitev, da stvari grejo naprej, da ratajo tudi v materialnem svetu aktivne. Ja, kako so zdaj noge? Tako se mi zdi, malo bolj sem že stabilno. Tak ja, ker zdaj se je povečala. Da je šlo dol, ne? Mravljince, ja? Da je šlo dol, ja. Ja, ker je boljše stanje. Aha, srčna čakra je zelo velika, je pa tudi blokada gor, ja. Jaz to čutim, veste, tak, ne vem, ko bi opisala, tako da, tak neki grozim je, taka težina, pa tukaj, ko je grlo, grlena vredno, pa srčna, je tak grozim. Pol pa, recimo, se večkrat zastivko nakapam, ali pa kaj tako.
Pa je boljše? Ja, tak... Ja, mislim, je boljše, ali tako na mislim. Kako je zdaj srce? Tako se mi zdi, kot da se mi nekaj odpira. Pa grlo? Grlo bova še zdaj pogledala. Ker grlo, skozi grlo je tudi, tudi ne morete spustiti ustvarjalnosti. Tudi tukaj, ja, ja, tukaj je en tak čep, no, tako, da ne gre ven. In včasih... Ja, se me tudi boli grlo. Aha. Včasih je lahko to tako kar precej močno, no, tako. Me pa zanima, mogoče ste vi kaj v energijah tole za službo, bi bilo kaj. Nekaj časa že čakam, tole pa bilo rečen, da zdaj se nekaj na novo odpira, zdaj pa ne vem, se bom imela kake možnosti ali ne. Bo kar preverila. Bom kar preverila, kako, kakšna je podpora energije, kako se kaže za vas, za to službo, kakšna je podpora energije, da se to uresniči. Ja, je, ampak je takole nekih, tako bi rekla, že tole 100%, nekih 65, se pravi, stvari še niso odločene. Ste na dobri poti, a ne, je bolj proti ja, kot pa ne, ampak ni pa tukaj še odločeno, lahko da se tudi oni sami še nekako niso odločali. Veste, da še ni, ne. Da to še ni steklo. Da je ali lahko, da je bil nek drug projekt, ali nekaj, da se je zgodilo, da stvari, kot da še niso realizirane. No? Tako, še v teku je. Tako da, dajte še malo počakati. No? Ali pa mogoče malo potem tudi poklicati. A ne, tudi pokličete lahko, ja. Seveda. Ampak zdaj pa mogoče še kakšen dan, dva, no? Pa še počakajte, kaj bo. A prav? Še lahko nekaj zdaj, ko vas imam glit na vezi. Okej, okay, na hitro. Prosim. Ja. Kaj pa za ljubezen? Se mi kaj obeta? Ba, res na hitro pogledali? Ja, prosim. Aha. Za ljubezen je pa tako. Me se kažejo tri osebe namreč. Za ljubezen ena, ki je malo bliže, pa dve, ki sta malo bolj oddaljeni. Tako da ta, ki je bliže, se stvari že nekako dogajajo ali so se v preteklosti tudi dogajale. In tudi vi se vidi, kot da ste nekako nagnjena tudi v to smer. No? Tako da s to osebo se lahko zelo lepe stvari zgodijo. Se vam pa obeta ta korak, takole, ko vidim čist energijsko, kdaj je podpora, tam nekje čez 2 meseca. Najprej. Ja. Ampak se to ni tok časa, to je kar vredo. Ja, to ni nič. Pa nikoli. Tako. Ok, lep večer vam želim, lepo se imajte, pa lepo noste tudi ogrlito. Najlepša hvala. Prosim, srečno, nasvidenje. Tako, naša oddaja počasi gre proti koncu, pa vendar nekaj časa še. Vsi tisti, ki še želite, lahko naročite ogrlico Lepa Helena iz kristala Zeleni Aventurin, posebej za srčno čakro. Težave na področju ljubezni, srčne težave, srčne rane, ne, pomankanje ljubezni, občutek zapostavljenosti. Tudi, če ste se morda rešli v kakršnemkoli odnosu, ni nujno samo partnerskem odnosu, mogoče odnosu s prijateljem, prijateljico, starši, otroci, ne, kakorkoli, pa vseeno nekako so neka stanja, težine na področju srčne čakre oziroma je prisotna žalost, pa se ne znate najbolje z njo soočiti oziroma potrebujete podporo, da stvar prebolite. Kot sem že v začetku oziroma v prvem delu oddaje omenila, tudi žalost ni nekaj, kar bi morali potlačiti, nekaj, kar ne obstaja, ampak je treba nekako predelati. Ne? In aventurin ščiti srce ter pomaga zaceliti srčne rane.
Poznan je kot veliki zdravitelj srca, tako na fizičnem, čustvenem, kakor tudi mentalnem nivoju. In cena je le 39,90 evra, kar pa je tudi znižena cena. Tako da naročite pa si lahko tole svojo ogrlico na nič 1-589-6636. Takole, si jo lahko pogledate še enkrat. Da boste videli, več kristalčkov je nanizanih za tiste, ki želite, si jo lahko zagotovite tudi danes. Lahko jo imate na sebi tudi, prej sem že rekla, ko imate razgovor za službo, zato da bo vas podprl. Tudi če ste v slabi finančni situaciji, vas lahko na tem področju zelo lepo podpre. Drugače pa pri otrocih, kot sem menila, spodbuja čut za odgovornost, za učenje. Če imate nekoga, ki pa se ne mara učiti, ne mara sprejemati odgovornost za svoje življenje, za svoje dejanja in za to, kar je treba pač narediti, da lažje naučite tudi otroka, zato ker se bo na tem področju zmehčal. Prav tako, tisti, ki imate težavo z jezo, veste, če je prevelik solarni pleksus, to pomeni, da je človek dobesedno kolerik. Človek se bori, izbruhne, šprica po vseh ta jeza. In kaj se dogaja? Vse kolerik ni samo jeza, so še ogromno drugih značilnosti, pa ne govorimo pa o negativnih, tudi pozitivne. Seveda, ampak dejstvo pa je, kadar je solarni pleksus ogromen velik, takrat človek bolj izraža sebe. Svoje stanje, svoje želje, bolj se bori zase. In če imate s tem težavo, da se prehitro razjezite, ne bomo šli manjšati solarnega pleksusa, ampak je treba povečati srčno čakro. Ker solarni pleksus je najbolje, če je mičkano manjši od srčne čakre, oziroma vsaj enako velik. Zato, ker srčna čakra ga potem omili, prihaja z neko nežno energijo in ker sta povezani ti dve čakri, potem se na ta način vzpostavi ravnovesje. To lahko storite tudi zelenim aventurinom. Tako da za več stvari je odličen pa tudi kot eliksir, ga lahko pijete, če imate težave na fizičnem nivoju, pa tudi z aknami si lahko potem operete. Za akne si lahko operete s tem eliksirjem, da vam to pomaga blažiti in nekako izboljšuje tudi kožo. Takole, vzamemo si en kratek predah, ostanite z nami tudi še v zadnjem delu, pa poglejmo. Vas mučijo bolečine v hrbtenici? Se pogosto slabo počutite in vam gre vse narobe? Se tudi vam pogosto dogaja, da nimate energije in ne veste, kako naprej? Kozmika ima rešitev za vas. Naravna vibracija kristalov ima neverjetne učinke. Omogočite si boljše življenje, z več energije in manj težav. Pokličite nič 1-589-6636 in si naročite svoj energijski izdelek še danes. Tako, smo že skoraj v zadnjem delu oddaje, torej nekaj minut, tam 10 minut, 11, 12 na še loči. Do konca, do zaključka, pa vendar v tem času še vedno je na razpolago kar nekaj možnosti in opcij. Prva od teh je vsi, ki še razmišljate, ali bi naročili tudi ogrlico Lepa Helena, imate na možnost še nekaj trenutkov, da pokličete in se pozanimate o njej. Pa, veste, za tole, če pokličete nič 1-589-6636, cena klica seveda je zaračunana po vašem operaterju. Mi vam tukaj nič ne računamo, tako da mirno pokličete naše operaterje, se z njimi pogovorite in zastavite svoje vprašanja, tudi svoje težave, če želite, pa vam bodo oni povedali in predlagali, kaj bi pa morda bilo za vas najboljše od kristalov. In če je to morda tudi tale naša verižica. Lahko vprašate, brez problemov, imajo čas, mladi so, razumejo vse, potrpežljivi in brez problema se lahko obrnete na nje, pa jim poveste, kakve težave imate, pa vam bodo oni vse nazaj povedali, zakaj pa so določeni kristali dobri. Torej nič 1-589-6636.
456 je telefonska številka za naročilo. Ne pozabite, tisti, ki boste naročili tudi danes še do konca oddaje, ne, tole našo ogrlico zelenega aventurina, boste prejeli tudi brezplačno mojo terapijo, torej gratis klic v studio. Če ne boste prišli danes na vrsto, naj vas ne skrbi, tudi naslednjič vas bodo z režije klicali, tako da bodite pripravljeni. Ko bom jaz na oddaji, lahko tudi v dopodanskih oddajah, ne, pa pridete potem k meni na vrsto za brezplačno terapijo. Drugače pa ne pozabite, naši terapevti, svetovalci, vedeževalci, astrologi in numerologi pa še vedno ostajajo na linijah 09 nič 3000 in pa nič 1 589 661 nič. Za tiste, ki želite pogovor v živo, in potrebujete pomoč, na svet, v pogled v karte ali pa vas zanima, kaj se dogaja z vašim energijskim stanjem. Terapije se izvajajo, en del je so terapevti, drugi del so pač vedeževalci in tretji del seveda tudi astrologi, na katere se lahko obrnete. Tako da vsi so vam na voljo, če želite in potrebujete, če želite izboljšati svoje počutje ali pa vas enostavno zanimajo možnosti v vašem življenju. Tudi to, kdaj vas čaka naslednja ljubezen ali pa, če boste zopet skupaj z bivšim partnerjem mogoče, vsa ta vprašanja, pa poroke, ločitve, vse, kar vas zanima, lahko zastavite našim svetovalcem, predvsem vedeževalcem. Če želite, imamo Ano Marijo pa Ano, ki sta odlični vedeževalki, imata sposobnost zares videnja v določene situacije, kjer drugi tega ne počnemo in ne vidimo. Tako da, odlični terapevtki, svetovalki, Ana Marija in Ana delata obe tudi s kristali. Tako da, nihalo, a ne, s kameno strelo, ki ga mnogi tudi že poznate, pa lahko zelo, zelo jasne odgovore potem dobite preko njih. Da, ne, to so odgovori, ki jih daje nihalo. Boste skupaj, da ali ne, se tukaj plete kakšna romanca, da ali ne, je bolje iti naprej, da ali ne, ali misli na vas, da ali ne. Skratka, nihalo, da čudovite, jasne odgovore pri Ani in pa Ani Mariji pa jih dobite. Z nami tudi vsi ostali, terapevti, Pika, Ivona, tudi Mileno lahko pokličete v tem trenutku, to so naši terapevti, pa Dašo, ne pozabite, Daša tudi gleda v karte in vam lahko zelo lepo pove. Pa še Pika, odlično, da imamo danes Piko, toliko fajn opora naši današnji oddaji. Vsi, ki imate fizične težave, ki imate težave s počutjem, Piko pokličite. V tem trenutku se je sprostila, je bila skozi zasedena in vam bo naredila terapije, super terapije dela Pika. Tako da, kar pogumno. Nič 9, nič 3000 pa rečte za Piko. Nič 9, nič 3, nič, nič, nič. Tako da boste vedeli, si lahko tudi zapišete, nič 9, nič 3, nič, nič, nič. Pa kar rečete, Piko, želim v tem trenutku, pa vam bo naredila eno fajn terapijo energijsko, počistila čakre, da se boste počutili potem boljše, z več energije, z več moči, a ne, z nekim dvigom in šli lažje tudi naprej. Pa tudi fizično počutje, a ne, bo potem, če vas kakršnekoli bolečine matrajo, ali v hrbtenici, nogah, kolenih, glavoboli, srce, dihanje, pljuča, potem je z nami tudi terapevtka Ivona, prav tako odlična terapevtka Reiki, dela ona ene zmed redkih, veste, ki dela Reiki, tako da, tudi ona vas bo znala prečistiti in vam predati vsa sporočila, ki so vam namenjena. Tako torej, ne pozabite pa tudi na SMS storitev, še zadnje minute se iztekajo za to možnost, da dobite tudi dva odgovora brezplačna. Mislim, drugače, SMS poteka non-stop. Mislim, da je od 5 zjutraj pa tam do 1 zjutraj, oziroma neke take ure so zelo, zelo zgodne zjutranje in zelo pozne, potem večerne, če ne že zjutranje. Tako da vsak, kadarkoli potrebujete, kadarkoli želite in se vam zdi, da pa je treba, a ne, malo poprašati, pa si narediti tudi kakšno terapijo takoj, če se zdaj le počute slabo, pošljite. Če se boste takrat počutili, ko boste nekje v trgovini, brez problema lahko pošljete na 6116, prav tako pa napišete terapija. Kar pa je plus teh zadnjih minut, pa je to, da prva dva dobite brezplačno. Ne? In če želite brezplačno terapijo, pa lahko to tudi storite sedaj. Tako da vse ključne besede so odprte, čisto vse lahko pošljete terapija.
angelsko sporočilo, ljubezen, denar, počutje, blokade. Lahko napišete čisto vse, kar želite. Če vas zanima barva duše, pretekla življenja, veste, vse lahko danes, ker jih je dovolj na kupu, da imajo dovolj znanja vsi. Vsi smo so skupaj, ne? In vam bodo podali potem tisto, zares, kar sami potrebujete. Kar pa pomeni, da ste ena na ena s tistim človekom, ki pač ima znanje, da vam pomaga. Tako, to je torej to, 6116 je telefonska številka, kamor pa pošljete svoje vprašanje. Za terapijo, za izboljšanje počutja, za dvig energije, čisto vse, karkoli vas zanima. Danes nimamo nič, tako bom rekla, nismo nič usmerili vas s ključnimi besedami, ampak vse, kar vas zanima, lahko pošljete, da prejmete tudi svoje odgovore. Prva dva, brezplačna. Tako da boste vedeli, jaz vam govorim to zato, da vam predstavim zadevo, vi pa se sami odločite, ali je to nekaj, kar želite, kar čutite ali pa ne. Enostavno, vsaka odločitev pa je odločitev posameznika. In kar sem jaz danes sicer želela govoriti, je zares to, kako si lahko pomagamo, da nekako omejimo svojo jezo ali pa da pospešimo to, da se odpre solarni pleksus in da lahko pravzaprav sploh izstopimo z neke sence. Ker to se mnogim ljudem dogaja, da nekako ne morejo izstopiti iz sence nekoga drugega ali pa raje stojijo v ozadju, se ne izpostavljajo in so zato za marsikaj tudi prikrajšani. Služba, če greste na kakršenkoli razgovor za službo, na izpite, na raznorazne zadeve, situacije, kjer pa je treba pokazati svoje lastno sonce, kjer je treba zasijati in zablesteti. Ne? Takrat pa je res fajn, če poskrbimo za svoj solarni pleksus. Dihamo v trebuh rumeno barvo, vdih in izdih in predstavljate si, ko vdihnete in ko izdihnete, kako napolnijo prostor žarki vašega solarnega pleksusa, kako zasijete in ste polni energije. Tako da na ta način potem tudi odprete solarne pleksuse in več, ko se dogaja vaja, bolj zadeve tečejo. Tako da vedno je potrebno neke vaje pa vložiti, ne? Ampak tisti pa, ki pa imate občutek, da je preveč boja, preveč izpostavljanja, preveč, veste tako, ko se preveč na hitro stvari zgodijo, ko vas pa nekdo boksne v pleksusa, ne? Ko ste zelo občutljivi na razno razne besede in hitro izbruhnete, ali pa imate občutek, da je res dobro, da imate vse pod kontrolo, oziroma neka želja, da je potrebno imeti kontrolo nad vsemi situacijami, nad vsemi upletenimi, to pa tudi ni najboljše. Ne? Že predvsem zaradi tega, ker se potem pojavljajo težave v okolju, obremenitve so prisotne na človeku in težko je. Veste, potem s časoma se pojavljajo tudi težave s počutjem, ne? Čir na želodcu. Veste, to je tudi težava solarnega pleksusa. Včasih, ko potipamo takole energijsko, kaj se dogaja na želodcu pri kakšnemu od človeka, kakšnega od ljudi, je zares čutiti zelo jedko noter, zelo jedok občutek v želodcu in kot da je želodec cel že kar nekak gumjast. Veste, tako, zakaj se to dogaja? Ne? Kaj se dogaja s solarnim pleksusom? Koliko je noter te jedkosti? Kot da bi se telo samo zastrupljalo in to se dogaja s solarnim pleksusom, kadar ne deluje tako, kot je treba. Lahko je želja močna, potreba potem, da gremo naprej, da se postavimo zase, da se postavimo za svoje želje, da upamo, a ne? Je lahko zelo velika, ampak kaj pa se zares zgodi potem, kaj se zares realizira? Dosti krat se ne realizira tisto, kar bi sami želeli in ne pokažemo svetu, kar zares čutimo v tisti pravi meri. A veste, da ni zdaj to kar vse razpuščeno ali pa da smo čist nazaj potegnjeni. Neko sredno pot je treba vedno v življenju najti, saj jaz ko mislim, ne brez nečesa, ne z ogromno, z nekimi, ne vem kakšnimi ogromnimi, a ne, kopičenji. Tako da, ja, neko srednjo pot, neko zmerno pot, ki ta pa prinese vse sladkosti življenja, pa tudi tiste manj sladke stvari, pa vendar v neki zmerni različici. In to vam govorim jaz, ko imam pa res, če pogledate mojo astrološko karto,
grozne planete na ascendentu, ne bi lahko rekli Pluton pa Mars, pa vse noter. Ja, treba se je naučiti in tudi jaz sem se mogla naučiti nekako iti v neki srednji poti in ne v skrajnost z vso glavo. Ne? Tako da, naša oddaja se počasi končuje. Imate še nekaj časa, da pokličete tudi naše svetovalce 09-3000 in pa 0189-6610 ali pa enostavno pošljete SMS vprašanje na 6116. Jaz se danes od vas počasi poslavljam, pa vendar lep vikend vam želim. Upam, da bo tudi sonce, da boste lahko izkoristili vso to energijo. Lepo se imejte, lepo ga preživite, nasvidenje in srečno.